SWAY pomeni Start with you. Okay, vse se začne v nas. Torej vsak je svoje sreče kovač oziroma karkoli daš noter, to dobiš ven. In ta It Starts with you je mene spremljal že takrat v mojem osebnem trenerstvu, ko sem puncem hotela dati vedeti, da so one tiste, ki lahko naredijo spremembo. Vsi okoli njih lahko dodajo nek delček, ampak na koncu dneva je vedno na njih. Ali kar se tiče rezultatov, ali kar se tiče, ne vem, sreče v partnerstvu, ali v prijateljstvu, vse. Najprej se začne res na delu na tebi, hkrati trenira, je zdravo, ampak če ti nisi pomirjen sam s sabo, da je ok to, kar delaš in da veš točno, kaj si želiš in če ne verjameš vase, ne boš prišel do cilja. Tako da najprej minut in potem vse ostalo okolje. To je pač It Starts with you, ti si pač tisti, ki imaš noter v sebi čisto vse, kar rabiš, da ali uspeš, ali pa pač kakršnokoli srečo, ki jo iščeš na svetu. Ko me sem čakala, da imam 16 let, da jaz lahko začnem delati. Res, da sem samostojna in da pač nekaj začnem v življenju premikati. Tvoj nasvet mladim danes je, čim prej začnite nekaj delati. Ja, mislim, če hočeš postati na neki točki samostojen, da nisi odvisen od staršev in od drugih ljudi okoli tebe, je pač čim prej se podaj na svojo podjetniško pot. In ta podjetniška pot realno se začne že pri 16, torej čim lahko začneš delati. Ne? Ker takrat začneš dobivati izkušnje in vse. Pač, meni je bilo lepo delati za druge, mislim v smislu biti ali zaposlena ali kot študentka, kakorkoli, vedno mi je bilo lepo, ker vsaka služba je nekaj dala. Vsako delo te obogati z nečim, ali so to vrednote, izkušnje, poznavanje novih ljudi, karkoli pa že. Vedno sem vedela, da me bo ena služba popeljala v drugo. Vedno. Ampak nikoli si pa nisem to predstavljala dela do konca življenja. Sicer tudi SWAY, ne vem, če bo do konca življenja daleč od tega, ampak zdaj enkrat, ko sem na svojem, vidim več benefitov kot minusov, bom rekla. Predvsem to, da te veš obogatite na drugačen način, da ne vem, neko osebnostno rasti, da, ki mogoče res kot zaposlen pod nekom ne dobiš toliko. Težko delo je, ampak to mene žene naprej. In ja, v bistvu že pri 12 letih sem rekla mami, da jaz ne bom delala za nekoga, ampak da bom imela svoje. In potem je ona rekla, da to ne bo šlo, ker pač ona še vedno starejša generacija, to je malo drugače pri nas bilo doma. Ampak jaz sem rekla, mama, boš videla, ki mi bo uspelo, ker jaz bom sama sebe zgurala, ne bom rabila nobenega, da me zgura, jaz bom sama in res. Šola je bila tako, jaz sem se učila pač ono, kar se mi je zdelo smiselno, da bom rabila. Evo, čisto odkrito, kar ni bilo lih okej. Ampak ne, 4 sem imela tam tako, 3, 4, 5. Ko smo imeli podjetništvo na ekonomski, mi je bilo zanimivo in sem črpala tisto, kar sem mislila, da bi lahko v praksi potem uporabila. Neke teorije, pifljanje in to mi je bilo vedno kar neki. Pa ja, ne vem, vse šola ti da dosti v smislu, a veš, kaj dosti podjetnikov reče, šola te ne nauči. Jaz pa mislim, da ti da nekaj vseeno, ti da, če ne drugo, neko ustrajnost oziroma, da pač moraš priti do une ocene, ne sme biti enka, torej nek input moraš dati in te nauči, da pač kar daš noter, to dobiš ven. Jaz mislim, da vseeno nek je. Vse, kar imam zdaj, sem ustvarila z manifestacijo in trdim delom. Ker ne moreš ti samo nekaj čačkati po glavi in si nekaj želeti brez trdega dela. Ampak ja, uspe, res uspe. Vse. Jaz imam pač steklen zid imam v pisarni, tako da vidim vsak dan, si dam nek list in si napišem. Naslednja številka je vsaj 10 ur nakupov in vedno deluje. Deluje vedno? Ja, vse. Torej zakaj pa ne napišeš 100 000? Ker ne bi zmogli. Ne, skladišče ne bi zmogli, ne, še vedno morajo biti realni cilji. Zdaj, povej mi, kaj svetuješ ljudem, nisi napišejo cilj nekam, kamor ga vidijo in ga skozi gledajo? Ja, nujno. Ampak ko ga zapišejo, ga morajo čutiti. Džabe zapišeš, če ga ne čutiš. Manifestacija meni osebno deluje tako, da trenutek manifestiram. Jaz ne manifestiram 10 let, da bomo skupaj, pač 10 let, torej poroke, ampak manifestiram žurko 10 let. Pri meni se dogaja tako, da dobim prav nek feeling vsake toliko. Ne vem, koga opisati, ampak je kot neka močna energija okoli mene, v meni, ne vem. Prav ta manifestacija, kot neka realnost. Ni, da bom zdaj jaz kar en dan se spomnila, zdaj bi lahko napisala tako, ampak prav, ne vem, nekaj globokega, ne vem, tak močen moment je. In takrat napišem in ko napišem, prav začutim in podam gor. In potem, ko spet začutim, pogledam, not, a veš, energija zunaj, not poistoveti, to poistoveti. Enkrat
Me je mlad fant vprašal, kaj je recept za dolgo vezo. In fora je bila, da sem se jaz 2 dni nazaj pogovarjala z mojo mamo, ki je že toliko let v zakonu, in mi je rekla, veš kaj, Petra, kakšenkrat pač moraš širiti noge. Pač moraš širiti noge, tudi če ti kdaj pač ne paše. Zdaj štekam, zakaj neka izjava ni primerna. Ne? Recimo to za širjenje nog. Kdo je pomislil v tistem trenutku, da pač so ženske v abusable relationships in pač da ni cool, ne. Jaz pač želim si, da smo srečni v zakonu. A veš, ti imaš lahko zakon dolg, sam pač srečen mora biti. Mislim, da moramo na temu delati. Da pač se v toliko dolgem cajtu veze, mi smo zdaj skoraj 15 let skupaj, tako dolgi vezi se znaš zgubiti. Mislim, od 18. leta sem z njim. Od 18. leta do zdaj se dosti spremeniš in jaz in on in na koncu vse, kar se dogaja nam v dnevu v življenju. Tako da pač iz dneva v dan je treba iskati neke ali skupne interese ali pogovor, lahko so mini stvari. Ali pa širiti noge. Ne, se hecam. Ampak, dobro, ajde, ne. Se hecam, ma se ne. Če govorimo o srečnem zakonu, ki hoče res mogoče piko na i, da je tudi to, ne. V nesrečnem pač to ni rešitev, ampak pač treba se iskati. Pri meni je bil timing. Mislim, se sploh v biznisu je timing mislim, ja, timing je first thing. Če bi začela prej, po moje bilo še boljše, ampak itak nisem imela jajc ne nič. Jaz mislim, da se zdaj na točno takšen način ne da več narediti neki, ampak hkrati pa te mlajše generacije, ki prihajajo, ki so že tu praktično, ful bolj štekajo social media in mogoče je algoritem dosti bolj podvržen njim, torej dela uslugo in če bo pameten, tisti, ki bo znal izkoristiti, bo lahko naredil nekaj ful velikega, ful. Tako da, v bistvu moj vlak je šel, mislim, tako kot sem jaz začela, ampak oni lahko na drugačen način malo obrnejo zadeve in se da še ful. Recept je pristnost. Ja, in to mlajše generacije ful bolj znajo, kot mi. Ja, pač jaz sem imela srečo, da sem v millennium časih to znala. Oni zdaj znajo še bolj, ampak njih takrat ni bilo. Zato mi je uspelo, štekaš. Tako da, ja, pristnost, transparentnost, povedati, ko zajebeš, povedati, ko ti gre slabo, tudi ne samo dobro. Mogoče še večkrat povem, ko mi gre slabo, ne dobro, odkrito. Ker se pobunim, ker pač povem. Prvo naj se samo lotijo. Ampak naj se lotijo s tem, da hkrati verjamejo vase. Ker če sam ne verjameš vase, noben drugi ne bo. Izhaja iz tebe na koncu, pač imaš Boga noter, oziroma kakorkoli to pač želimo klicati. In pač vse, kar rabiš je tu in ne rabiš znanja, kar lahko vprašaš druge. Imamo ChatGPT, ki lahko vse pove, imaš na koncu si narediš ekipo, ki ti bo sestavljala določene stvari in ti bo pomagala z to, kar ti ne znaš, bojo oni znali in pač samo go for it. In če je kdaj čas, je zdaj. Vedno je pač zdaj čas, nikoli čez 1 leto, ne, čez 1 leto je prepozno. Karkoli se lotiš. Go for it. Go for it, začnite zdaj.